Dobar večer in prijeten pozdrav vam želimo v tokratni oddaji Novice na ETV. Torkove novice so pustno obarvane, saj je dan minil v znamenju maškar, zabave in seveda krofov. Če so vse maskote svoje delo dobro opravile in bo repa dovolj debela, bomo videli šele jeseni. Zimo pa, vsaj tisto hudo, mislimo, da so kar dobro odpravile. Nocoj si oglejte, protest kmetov v Laškem, stanje v zdravstvenem domu Zagorje, Litijski karneval. Če si sami ne bomo pridelali hrane, bomo lačni. Tega se premalo zavedamo, enako tudi dejstva, da brez kmeta ni hrane. Misli, ki jo v zadnjih dneh velikokrat vidimo na transparentih. Kmetje se zbirajo na protestih, ne le po Evropi, ampak tudi pri nas. Pretekli petek zvečer se je ob vhodu v Laško zbrala velika množica. Prišli so kmetje z 90 traktorji. Protestirali so mirno in dostojanstveno. Ja, pač mi smo se zbrali čisto samo inicijativno, predvsem z tega stališča tudi dedevamo konc konca podporo tem, ko se pogajajo, da vidijo, da imajo za sabo tudi kmete. Se je pa v teh letih nabrali kar neki stvari, ko če dali slabi v kmetijstvu za naš poklic. Mislim, kar so naši predniki ustvarjali skozi desetletja oziroma prej že skozi stoletja, da nam zdaj ta nora zakonodaja hoče preprečiti delati na lastni zemlji, mislim, ampak oni bojo rekli, da ni to tak, ampak dejansko je ta zakonodaja pelje v to smer, da nam diktirajo, kdaj lahko delamo, kaj lahko delamo. Nismo vsi narejeni, da bomo v pisarnah, da imamo neki mašino v podjetju. Pač nekateri smo pa doma v gozdu, na travniku, kjerkoli druge pašniku in tako naprej. Pač tukaj smo zaradi tega v podporo, da ne bo vse skupaj šlo v franžo, po domač povedan. Kar so naši stari starši uspravili gor, da bomo mi to nadaljevali lahko. Mene osebno najbolj teži, da je predvsem problem, da mladi nimajo interesa kmetovati. Interesa nimajo kmetovati predvsem zaradi slabega finančnega stanja na kmetiji. Ne? Ker vejo, ker si priznaš, enostavno se da preračunati, kaj je, kaj ni in je to. Ne? To je prva stvar, pa mogoče se malo pozabila predvsem na hribovske kmetije, na OMD območja, ki bo tak, ti kraji, ki so po Sloveniji zelo razširjeni, bodo v prihodnosti verjetno ne tako več lepi na pogled, kot so sedaj. Dogajanje v slovenskem zdravstvu je začinjeno s stavko zdravnikov, ki jo najbolj čutijo pacienti. Mi smo naslovili nekaj vprašanj na vršilca dolžnosti direktorja javnega zavoda Zdravstveni dom Zagorje. Kot prvo je poudaril, da zdravniki v zagorskem zdravstvenem domu ne stavkajo, zato vse ordinacije delajo po ustaljenem urniku. Zdravstveni dom Zagorje pa se spoprijema tudi s kadrovsko problematiko. Kot smo že poročali, je bil objavljen razpis za zdravnika koncesionarja z področja pediatrije, vendar se do zdaj ni še nihče prijavil. Težave pa so tudi pri vodenju javnega zavoda. V decembru je odstopila takratna direktorica, začasno vodenje pa je prevzel magister Borivoj Grden, ki je tudi direktor občinske uprave občine Zagorje. V januarju se je zaključil razpis za novega direktorja. Prispele so 4 prijave. Od teh ena ni ustrezala razpisnim pogojem, ena je prišla prepozno. Drugi dve sta prispeli pravočasno. Ena v celoti ustreza razpisnim pogojem, pri drugi pa je potrebna dopolnitev, zato so prijavitelja pozvali, da se odzove v zakonsko predpisanem roku. Oba kandidata bosta v nadaljevanju vabljena na razgovor. Kakšna bo odločitev, pa bomo spremljali in tudi poročali. V januarju pa se je zapletlo tudi z odstopom predsednice sveta javnega zavoda Zdravstveni dom. Doktorica Zaviršek, ki je do pred kratkim vodila svet zavoda in še naprej ostaja članica sveta, predsedovanje pa je prevzela Nina Graj.
Na predvečer slovenskega kulturnega praznika so v Trbovljah tradicionalno podelili nagrado Tončke Čeč. Prireditev za podelitev nagrade za kulturne in umetniške dosežke v občini ali zunaj nje, ki prispevajo pri uveljavitvi in ogledu občine, je tudi letos potekala v Delavskem domu. Letošnja nagrajenka je doktorica Maša Jazbec, novomedijska umetnica. Eden glavnih razlogov za podelitev nagrade Jazbečevi je po obrazložitvi občine Trbovlje njen prispevek k temu, da se je občina kot eden izmed centrov novomedijskih umetniških praks upisala na zemljevid sveta. Jazbečeva je v preteklosti prejela že več nagrad in priznanj. Mi pa smo jo povprašali, kako je nagrado, kot je občinsko priznanje Tončke Čeč, dobiti v domačem kraju. Čudoviti občutki so, da lahko doma prejmeš tako visoko nagrado, da je tvoje delo sprejeto, dobro sprejeto med občankami in občani, da pač vidijo ves trud in napor, nekako, ki ga vlagam v Trbovlje z umetniškimi, znanstvenimi in tehnološkimi projekti. In da ravno v Trbovljah nekako lahko tudi predstavljam takšne projekte. Tudi v Trbovljah se v zadnjih letih vse bolj ne le razvijajo, ampak tudi zunaj občinskih meja uveljavljajo različne oblike modernih umetnosti. Koliko in kakšne umetnike imamo, kako kvalitetna je njihova ustvarjalnost, smo za mnenje vprašali trboveljskega župana, ki je sicer tudi sam priznan in poznan umetnik. Trbovlje ostajajo eden iz centrov kulture na Slovenskem. Izredno me pa veseli, da postajajo tudi eden izmed glavnih centrov sodobne vizualne novomedijske umetnosti. In današnja nagrajenka v resnici pooseblja vse tisto, k čemu stremimo s tem ogromnim projektom, ki mu rečemo Trbovlje novomedijsko mesto. In pričakujem še več takšnih rezultatov, projektov, tako uspešnih tudi na mednarodni sceni, kot so zadnja leta Mašinega delovanja. Prejšnji teden je v prostorih osnovne šole Gradec v Litiji potekal dogodek Rečem da duševnemu zdravju. Namen tega dogodka je ozaveščanje in krepitev različnih področij, ki jih zajema duševno zdravje. Več v izjavi. Na osnovni šoli Gradec smo se odločili nasloviti probleme, ki se nanašajo na duševno zdravje. In smo predvideli dogodke za vse deležnike naše šole, to je za učitelje, za učence in za starše. In danes ta popodanski dogodek je namenjen staršem, pa tudi ljudem iz lokalnega okolja. Mi šolo za starše organiziramo vsako leto in imamo s tem kar nekaj težav. Obisk je manjši, kot pa si želimo. No, leto smo se tega lotili že precej prej in smo na veliko potem zasul tudi družabno omrežje z reklamiranjem in oglaševanjem tega dogodka, tako da nocojšnji obisk je bil kar zadovoljiv. Veliko učencev prihaja do razno raznih stisk, bodi si družinsko pogojenih, socialno, prijateljsko pogojenih, šolsko pogojenih na različne načine in na različne načine se ljudje odzivamo na te težave. Zdi se mi pomembno nekako odpreti ljudem prostor, pokazati različne inštitucije in jih približati. Danes je tule 8 različnih inštitucij, ki zdaj na stojnicah nudijo informacije, oporo, kontakte, nasvete, kako naslavljati določene probleme, osveščati ljudi in na ta način tudi odpirati prostor, da to ni nič nenavadnega, da so to vsakdanje stvari, s katerimi se srečujemo, bodi si prej v življenju, bodi si kasneje v življenju, srečen tisti, ki se ga te stvari ne dotaknejo toliko. Ne? Ampak tisti, ki sami ne vedo, kako reševati, da vedo, nisi sam, imaš nekoga, ki ti lahko pomaga pri tem, da bodi si splavaš, bodi si, da se navadiš z določeno težavo tudi živeti. Litija ima že skoraj 180-letno pustno tradicijo. Tradicionalno aktualnim temam karnevala so letos dodali še eno – inflacija odpoklicanih. Inflacija je problem leta 2023 v Sloveniji in Evropi. Soočeni smo z inflacijo cen, inflacijo odpoklicanih izdelkov iz prodaje, inflacijo odpoklicanih funkcionarjev, tudi ministrov. Tako so v Litiji vladi poskušali najti rešitev. Še več –
Na karnevalu so podelili nagrade skupinam, ki so predlagale najboljšo strategijo iz inflacijskega vala, najboljši nasvet za večjo prehransko varnost in napotek za stabilne politike. Najboljša skupina karnevala 2024 po mnenju žirije in prav tako ljudstva je DPM Liš. S kmetijstvom rešujemo inflacijo. Na Litijskem karnevalu se je predstavilo 16 skupin. Zelo dosledno so se držale teme karnevala, inflacije odpoklicanih. Prihajale so z različnih koncev, Litije, Šmartna, Zagorja, imeli smo jih celo iz Kamnika. Predstavile so se res različne rešitve, recimo programiranje politikov takih, ki jih nikoli ne bomo želeli odpoklicati. Potem smo v nebo spet poslali stevardese in pilote za novo letalsko družbo, letijo tako visoko, kot so trenutno cene v naših trgovinah. Potem smo se spraševali, kaj je danes bolje biti, kmet, politik, zdravnik ali čistilka. Skratka, ljudje v Litiji so se zabavali, zelo zanimivi so bili naši napovedovalci karnevala, res so se živeli vloge in dež kot da ni odgnal ne obiskovalcev, ne motil skupin, vsi smo zabavo veselo zaključili v športni dvorani. Letošnjim pustnim rajanjem jo je marsikje zagodlo slabo vreme. Tudi v Trbovljah so zaradi vremenske napovedi z dežjem odpovedali tradicionalni pohod Maškar po mestu do delavskega doma, čeprav se je vreme tik pred zdajci malce premislilo. A Maškare se kljub pregovorom o vremenu v preostalem letu zaradi dežja na pusta v Trbovljah niso kaj veliko ozirale na to. Ne po številu, ne po vzdušju jim to ni pokvarilo namere o rajanju in če se tokrat niso sprehodile po Trbovljah, so vse nadoknadile v avli in galeriji delavskega doma. Številni otroci in tudi nemalo staršev je prišlo pustno našemljenih in so se zabavali med programom, ki ga je tudi letos pripravilo Društvo prijateljev mladine. Obiskali so nas tako kot vsako leto, tudi to leto ptujski kurenti. Mi praznujemo 70 let, oni 40 let in ta namen smo prejeli od njih tudi medaljo. Veseli smo, da vsako leto najdejo čas kljub mnogim obveznostim, vemo, da jih želijo v teh dneh po vsej Sloveniji, da vsako leto so pripravljeni priti v Trbovlje, z nami porajati, odgnati zimo, prinesti pomlad. Tako da veseli smo, da je program se izšel kljub temu, da ne zunaj, ampak v avli delavskega doma in več kot veseli, da imamo ob sebi takšne ljudi in predstavnike delavskega doma, naš Zupi, ki poskrbi za ozvočenje odr in vse ostalo, naši prostovoljci z ŠAM, vsi, ki so kljub temu, da se je menjavala bom rekla, lokacija, kljub vsem spremembam, vedno pripravljeni, so prilagodljivi in poskrbijo za to, da bo prireditev izpeljana tako ali drugače. Tudi letos pa so trboveljske maškare tradicionalno obiskali ptujski kurenti. Kot so povedali, na poti po vseh koncih Slovenije nikakor niso želeli izpustiti Trbovelj, pa čeprav le za krajši obisk. V Trbovlje prihajajo že več let in to tradicijo bodo nadaljevali tudi naprej. Leto so za animatorja na pustovanje povabili znan slovenski glasbeni obraz Marjana Uljana iz legendarne skupine Malibu. Povedal nam je, zakaj ga je pot pripeljala v Trbovlje in kaj solistično sam poleg nastopanja v skupini še počne. Pozdravljeni, evo ga, Marjan Malibu. Po dolgih letih spet v Trbovlju, seveda za najmlajše, za otroke in bilo je super in seveda, kako sem tudi pričakoval, kljub slabemu vremenu smo se imeli tule v Delavskem domu v Trbovljah super, odlično, pustovsko bi rekel, preganjali smo tudi slabo vreme, da se, če ne prej, za drugo leto bo boljše. Tako da sem zelo zadovoljen in hvaležen organizatorjem za spet za povabilo. Seveda, pri mojem delu, pri katerem najbolj rad tudi uživam. In to je delo z otroci, oziroma rajanje, mini disko, zabava, žurka. Pozdravljam vas in vam želim vse dobro in najlepše. Marjan Malibu, pa pa! To pa je vse, kar smo vam pripravili v tokratni informativni oddaji. Hvala za pozornost in nasvidenje.